Edino, kar imamo, imamo slovenski jezik kot svoje dediščino in svoje bogatstvo. Bom rekel, oprostite, eno anegdoto, ki se veže na Trst, ki je recimo mene zaznamovala kot recimo 13-14-letnega za celo življenje. Mene je učila v nižji gimnaziji, tedanji, kar je danes višja stopnja osnovne šole, Lučka Grmek, begunka iz Trsta. Z očetom je pribežala. Pribežala je zato, ker oče ni hotel v Trsto spregovoriti italijanske besede. Ker so, je bil, so bili zakoni, ker so bile ukinjene šole, je ostala tam mama in sestra, ona je pa z očetom pribežala do Maribora pred vojno. Tu zaključila učiteljišče, po vojno je pa nas učila. In bila je stroga in naučila me tako rekoč vse, kar vemo o slovenščini še danes. In v zadnjem razredu nižje gimnazije je dala tam enemu fantu nezadostno oceno, ker pač ni znal. In je tako malo zgubil živce, pa rekel, pa družita, profesor, pa kaj me mučite s to slovenščino, se nikoli ne bom rabil, se bom šel za avtomehanika. In ženska je prebledela, se je kar prijela za mizo, pa rekla, da kaj takega otroci ne sliši več. To je najhujši stavek, ki sem ga slišala po fašistih. Slovenec si pa pravi, da ne boš rabo slovenščine. Zaradi slovenščine se je naša družina razbila. Moj ata, ko je prišel Hitler, ni hotel govoriti nemško, je bil odpeljan Dachau in je tam umrl. Lahko bi rekla, da je moj ata dal življenje za slovenski jezik. Takih je bilo zelo veliko. To je najhuje, kaj lahko rečeš, da se te slovenščina ne tiče. To je edino, kar si prinesel na svet. Ne? Se prav spomnim njenega čustvenega reagiranja, ker sem bil sam učitelj, sem se trudil, da bi nekaj tega erosa in etosa do jezika imel. Ne?